Štrasburg je z več kot 270 tisočimi prebivalci največje in hkrati glavno mesto francoske regije Alzacije. Mesto z bogato zgodovino leži v severovzhodnem delu Francije, na levem bregu reke Ren, tik ob nemško-francoski meji. Štrasburg slovi po prekrasni gotski stolnici in največjem muzeju v Franciji. V zgodovini so ga zaznamovale različne nemške in francoske oblasti, njegova dinamična in raznolika preteklost je pustila izjemno arhitekturno dediščino. Zgodovinsko središče Štrasburga je od leta 1988 uvrščeno na UNESCO seznam svetovne kulturne dediščine. Štrasburg je zakonodajna in demokratična prestolnica Evropske unije, medtem ko je Bruselj izvršno in upravno središče, Luksemburg pa sodno in finančno. V Evropski uniji ima Štrasburg izjemno pomembno vlogo. Gre za mesto, kjer se nahaja več kot 20 uradnih sedežev mednarodnih ustanov, najslavnejše so Evropsko sodišče za človekove pravice, Evropski parlament in Svet Evrope, ki je tu že od leta 1949. Let rimske pogodbe, bela knjiga Evropske unije in dejstvo, da je Evropa, Evropska unija in z njo tudi vse države članice na velikih prelomnicah. V studiju tukaj v Štrasburu lepo pozdravljam poslanko v Evropskem parlamentu, gospod Romano Tomc, lepo pozdravljeni. Prav lep dober dan. Da začneva ravno s to dilemo, s to prelomnico, na kateri se je znašla Evropa, pa ne samo danes, v zadnjih mesecih, tudi letih, od tiste zelo težke ekonomske krize do te migrantske krize, s katero se tudi danes soočamo. 60 let od rimske pogodbe je, pred kratkim je bila predstavljena tudi bela knjiga, tako imenovana bela knjiga Evropske unije. Kje je danes Evropa, gospa Romana Tomc? Evropa je danes resnično na prelomnici, tako kot pravite. Mislim, da v evropskem prostoru, tudi tukaj v parlamentu, ne vlada več tak optimizem, kot je vladal recimo 60 let nazaj, ko so evropsko pogodbo podpisali, s tem ustanovili oziroma dali temelje delovanju celotne Evropske unije. Vendar recimo, ne, da je naša prihodnost vendarle svetla. Jaz vidim prihodnost še vedno v neki obliki Evropske unije, ki pa bo najbrž precej drugačna, kot je danes. Priča smo že temu, da je ena članica nas zapustila, morda se nam obeta tudi to, da nas bo še kakšna druga, predvsem pa jaz mislim, da se bo Evropa oblikovala okoli nekih koncentričnih krogov. Definitivno bomo imeli in že imamo Evropo več hitrosti, imamo Evropo, kjer je pač neko število 28, če zaenkrat članic, imamo evropski monetarni prostor, imamo šengenski prostor, to se pravi, imamo več različnih prostorov in vsaka država članica se bo lahko znašla v enem izmed njih. Dejali ste, že danes imamo Evropo več hitrosti, kako hitra je Slovenija? Po statističnih podatkih naj bi bila Slovenija kar precej hitra, ne? Ampak samo, če te statistične podatke gledamo izolirano od vseh ostalih, namreč vzhodno evropske države, članice, nas prehitevajo po gospodarski razvitosti in tukaj jaz mislim, da je kar čas za resen razmislek, kako bomo šli tudi v Sloveniji naprej, pa morda o tem malce kasneje. Ampak gospodarske težave, tako kot so bile recimo pred dvema letoma,
ali pa tremi leti zelo izrazite, danes v Evropski uniji niso več problem. Sedaj morava seveda se dotakniti mednarodne teme, ki je pereča, vprašanje s Turčjo. Vprašanje s Turčjo z Evropsko unijo, tudi v povezavi z migrantsko krizo, vsemi temi spori, tukaj je veliko neznank, veliko dilem, veliko takih vprašanj, na kateri se včasih tudi evropski voditelji ne želijo odgovoriti. Res je, veliko krat je tako, ne, da kar malo bežimo pred resnico. Ne. Predvsem pa bežimo pred tem, da bi se soočili z dejanskim stanjem in potem prevzeli tudi odgovornost. Najlažje je trositi lepe besede, ne, se ukvarjati s tem, kako bi bilo dobro, da bi sodelovali, kako moramo skupaj potegniti ta voz in tako naprej. Ampak pogledajte, to so samo lepe besede. Ne. Mi rabimo soočenje z dejanskim stanjem, z resnico, ker šele takrat, ko ti veš, kje si, lahko potegneš prave poteze naprej. No, jaz mislim, da rabimo še kakšen korak, da bomo prišli do tega spoznanja, ne, vsaj na enem delu parlamenta, recimo. Ko smo nekako sprejemali ta sporazum s Turčijo, ne, sem jaz tudi zapisala v neki izjavi, da mi ni všeč, da Evropa postaja nekako talka Turčije. Ne. Mi smo se s tem, ko smo Turčijo prosili za pomoč, ker smo bili sami nesposobni, da rešujemo migrantsko krizo, a ne, smo se postavili v nek čuden položaj. Ne. Obljubili smo Turčiji, da jim bomo pomagali oziroma omogočili vstop v Evropsko unijo. Obljubili smo jim, da bomo jim dodelili vize za turške državljane oziroma da bodo turški državljani lahko nemoteno prišli v Evropsko unijo. In obljubili smo jim nenazadno tudi ogromno denarja, ne, za začetek 3 milijarde. Ampak, a veste, to je tako, ne? Najprej ponudiš prst, ne? Pa potem ta prst ni več dovolj, pa nekdo hoče roko. Ne? In zapričakovati je bilo, da se bo slej ali prej zgodilo, da bo Erdogan postavil spet Evropo pred dejstvo. Poslušajte, če ne boste naredili tega in tega, potem naš dogovor odpade. In ravno tukaj smo danes. Da se iz napak marsikaj lahko naučimo, seveda velja. Ampak že Slovenija je recimo dokaz, da pa vedno ni tako. Kaj pa Evropska unija? Se Evropska unija uči svojih napak? Konkreten primer je migrantska kriza. Smo se dovolj naučili, da smo zdaj pripravljeni? Ne vem, če smo čisto pripravljeni. Najbrž 100% pripravljen itak ne moreš biti nikoli. Ne? Ampak mislim, da smo pa v zadnjem letu vendarle, ne, kakšno leto prepozno, ampak vendarle sprejeli kar nekaj ukrepov, ki pa vsaj dajejo upanje, da smo pa zdaj bolj pripravljeni, kot smo bili 2 leti nazaj. Ne. Od obalne straže do velike pomoči severnoafriškim državam, kjer naj bi se gradila kempi, tabori za te ljudi, ki sicer želijo priti v Evropo, ne, pa jih bomo morda na ta način zadržali v Afriki. Govore je tudi še o mnogih drugih rešitvah, ne, čisto konkretnih, mnogih v denarju, mnogih v naravi, če lahko tako rečem. Smo bolje pripravljeni, ampak še vedno ne dovolj. Preskočiva sedaj iz Turčije oziroma tega mednarodnega spektra pa na Slovenijo. Državo, iz katere prihajate, država, ki vam je verjetno zelo pri srcu, seveda se ne motim, ne? Res je. Govorila so zdaj glede odnosa s Turčijo, ki je neposredno povezana z migrantsko krizo. In če je prva tema, ki jo bova glede Slovenije obravnavala, prav migrantska kriza. Seveda ne moreva mimo zelo znanega dejstva, ki se ga sicer glavni mediji v Sloveniji zelo trudijo zamolčati, to je zelo jasen podatek. 1963 evrov, ki ga država nameni na migranta. Čisto poenostavljeno, ne, za naše gledalke in gledalce, pa nasplošno, da si lažje predstavljamo, to je nekje 3 minimalne neto plače, ki znaša tam nekje 613 evrov, ali pa 3 poprečne starostne pokojnine.
To je seveda ogromno denarja, ne? In tudi tukaj so na tem, kar sva prej rekla, nekateri enostavno nočejo videti resnice, ampak te številke so zelo egzaktne in seveda, ko vse skupaj se štejemo, ne, jasno je, da tega ti ljudje ne dobijo v žep, samo stane njihova oskrba, stane njihova hrana, stane njihovo stanovanje in seveda vse ostalo. Ne? In poglejte, tako je, ne? Če mi nekomu nekaj nudimo, ne? Pa je to recimo nek tujec, ki pride k nam, ne, je res potem zelo utemeljeno vprašanje, zakaj pa tega istega standarda ne nudimo tudi našim ljudem. Jaz mislim, da je ogromno upokojencev, ki živijo v zelo slabih razmerah, ki živijo v majhnih stanovanjih, ki so praktično na robu revščine ali pa že v revščini, slabo pokojnino, delali so po 40 let za to, a ne, da so prišli do takšne slabe pokojnine. Na drugi strani je pa nekomu podarjen kar precej visok standard. Mislim, da je to dejansko zelo, zelo krivično do naših ljudi. S tem, da ob tem, da dostikrat ne gre niti za begunce, temveč da gre za ilegalne ekonomske migrante. Lejte, to je ena izmed stvari. Ne, če se vrnemo spet malo nazaj na to resnico, na katero sem jaz opozarjala takoj na začetku in do danes, dve leti ali pa tri leta potem, nisem dobila odgovora. Ne, opozarjala sem pa na naslednje. Mi moramo ločiti med begunci, migranti in kriminalci, ki te begunce in migrante prevažajo v Evropo. A ne? Če se spomnite, kako so naši mediji začeli, ne? Mi smo imeli najprej samo begunce, potem so končno uvideli, da imamo tudi migrante, ne? In potem, da bi zameglili malo situacijo, so začeli govoriti o prebežnikih. Lejte, mi moramo odgovoriti na vprašanje, evropsko gledano, koliko beguncev Evropa lahko pomaga, ker mi smo socialna Evropa in jaz sem za to, da se jim pomaga. A ne? Ampak, poglejte, obstajajo neke meje. Mi moramo postaviti te meje, mi se moramo odločiti, koliko bomo lahko pomagali. To je prva stvar. Druga stvar, koliko migrantov lahko sprejmemo. Če jih Nemčija lahko sprejme milijon, Slovenija naj se vpraša, koliko delovne sile potrebujemo ob tem, da imamo 100 tisoč brezposelnih. Ne? In seveda, tretja stvar, ki je, poglejte, te ljudi nekdo prevaža v Evropo, imajo organizirano pot in zares se sprašujem, kaj delajo tisti, ki so zato poklicani, da ta kriminal preganjajo, da teh ljudi enostavno ne morejo ujeti. Ne? Tukaj imamo kar še veliko vprašanj si za odgovoriti. Predvsem pa, dajmo postaviti neke realne temelje. Ne? In jasno je treba reči, ne, in se zavedati, ne, Evropa ne more pomagati celemu svetu. Mi pomagamo vsem okoli sebe, na koncu koncev bomo pa sami ugasnili, ne, ker nas bodo, ne vem kako naj rečem, ker se bomo sami uničili in v smislu gospodarske rasti, razvoja, sodelovanja z drugimi, ne, smo Evropa pravic, Evropa brez odgovornosti. Lahko bi rekla, da sicer pomagamo ali pa želimo pomagati vsem, ko pa gre za pomoč lastnim narodom oziroma sebi, pa marsikdaj tudi zatajimo oziroma, če bi sprejeli določene striktne ukrepe, bi s tem tudi najbolj sebi pomagali. Tukaj ne morem, da ne bi omenil tiste zgodbe oziroma tisto, kar smo žal vsi videli v Državnem zboru Republike Slovenije. Nastop ministra za pravosodje Gorana Klemenčiča, ste si ogledali ta posnetek oziroma morda celo živo spremljali? Ja, mislim, da si ga je pa kar veliko Slovenk in Slovencev ogledalo, ne, ker je bil kar nekaj časa top tema. Ne. Moram reči, da preden sem si ga ogledala, ne, nisem mogla verjeti, da se je kaj tazga res dogajalo. Ne. In potem vsi, ko smo malce se pogovarjali, ko so videli ta posnetek, so bili jasno zgroženi. Tudi jaz sama sem bila zgrožena, da se to nam lahko kaj takega zgodi. Ne. Če se spomnite, tudi sama sem bila v Državnem zboru tudi podpredsednica. Moram reči, da dobro, vsakdo nekako svoje najbolj hvali, ampak vendarle, ne. Nekaj let nazaj je bil ta slovenski parlament malce bolj kultiviran, če lahko tako rečem. Veljala so neka
drugačna pravila. Poslanci so bili bolj pripravljeni, bolj so vedeli, kaj govorijo. Znali so tudi povedati na pamet. Pa sej smo imeli tudi različne zgodbice, pa proceduralne zahtevke in tako naprej. Tega je vedno, ne? Ampak na splošno nivo je bil pa bistveno višji. Tako da to, kar se nam zdaj dogaja, tudi ministri, ko prihajajo, ne glede na to, na ta eksces, nedopusten jasno, ki se je zgodil in bi moral imeti neke posledice, ne? Tudi ministri, jaz mislim, da zdaj prihajajo v parlament in oštevajo poslance, ne? Če jih karkoli vprašajo, ne? Kar jim ni povšeči, ne? To je popolnoma obrnjena zgodba. Ministri so zato tam, da odgovarjajo zakonodajnim predstavnikom zakonodajne oblasti, kaj je izvršna oblast naredila. Tako morajo biti postavljena razmerja. Pri nas je pa to vse nekako na glavo postavljeno, ne? Popolnoma obrnjen svet. V Sloveniji se res marsikaj dogaja. Me veseli tudi, da podrobno spremljate dogajanje tako od gospodarstva, politike in dogajanja doma, kajti vedno je pomembno, kaj je v Sloveniji. Ne nazadnje se verjetno tudi zelo čutite, da lahko tukaj tudi v Evropskem parlamentu čim več naredite prav za Slovenijo. To je v končni fazi tudi tisti glavni namen, najverjetneje. Glejte, to pa je naš moto. Ne? Jaz sem rekla, več Slovenije v Evropi, več Evrope v Sloveniji, oboje bi bilo dobro. Ne? Zdaj po 2 letih pa pol reže zelo dobro poznam, kako deluje Evropski parlament, kako se tukaj lahko pride do nekih rešitev, ne? In to, verjemite mi, ni v plenarni dvorani z našimi nastopi, ne? Ki jih seveda tudi imamo in so pomembni, ne? Ampak predvsem je pa pomembno, da s kolegi vzpostavimo čim več čim bolj prijateljskih stikov, da se med sabo poznamo, da si lahko ob kavi kaj povemo in takrat ne, ti kolegi prisluhnejo. Ne. Če ne bi imeli teh naves, ne, potem marsikatere stvari o Sloveniji ljudje tukaj ne bi vedeli, tako povedo. Ne. In jaz sem vesela, da imam tukaj med kolegi iz različnih držav kar veliko prijateljev. Na katere lahko računam, če lahko tako rečem. Ne. Gre torej za Evropo izzivov, priložnosti in številnih možnosti, na nas pa je, katere bomo znali, želeli in bili tudi sposobni izkoristiti, unovčiti v korist lastne države, v korist Evrope in v korist celotne Evropske unije. Evropa več hitrosti je tako ideja, ki se v praksi že izvaja. Države članice se namreč med seboj razlikujejo in zato z različno intenzivnostjo oziroma hitrostjo razvijajo svoj potencial, svoje gospodarstva. A dejstvo, da je Evropa resnično na prelomnici, ostaja. In kot pravi poslanka v Evropskem parlamentu Romana Tomc, za resnični napredek potrebujemo soočanje z dejanskim stanjem, z resnico, kaj ti šele takrat, ko veš, kje si, lahko potegneš prave poteze naprej. K temu zavedanju in resničnemu koraku naprej pa nas bodo peljale evropske vrednote oziroma demokratično izvoljeni predstavniki evropskega ljudstva. Delo v Evropskem parlamentu je zelo dinamično. Tako kot v nacionalnem parlamentu Slovenije, tudi tukaj delujejo številni odbori, komisije. Sami ste aktivni na marsikaterem področju, od teh ekonomskih, monetarnih do sociale, pa tudi izjemno zanimive preiskovanje tajnih davčnih utaj. Tako je. Moje prvo področje je vsekakor odbor, tako imenovan odbor EMPL, odbor za zaposlovanje in socialo, kjer se seveda ukvarjamo, najprej boste ugotovili, z zaposlovalskimi in socialnimi temami. Trenutno je najbolj aktualna tema direktiva o napotenih delavcih, ki seveda zbuja številne mešane občutke v posameznih državah. Zelo veliko govora bo tudi v Sloveniji o tem. In drugo področje, ki bi ga omenila, pa je, da se pogovarjamo o vzpostavitvi tako imenovanega evropskega stebra socialnih pravic. Seveda, v prejšnjih letih je bilo pa najbolj na udaru brezposelnost mladih, ki smo jo pa uspeli tudi z številnimi programi finančno podporo kar uspešno zajeziti v Evropi.
Drugi odbor je odbor za ekonomske zadeve, ne, kjer so pa malce drugačne teme. Ponavadi pravijo, da se odbor za zaposlovanje pa odbor za finance nekako ne skladate in da isti ljudje pravzaprav so težko v enem ali v drugem odboru. Jaz pa menim ravno nasprotno, zaradi tega, ker mislim, da je treba najprej zaslužiti, ne, da lahko potem zapravljamo za socialo oziroma ne zapravljamo za socialo, ampak da namenimo denar za socialo. V tem odboru se pogovarjamo o bančni uniji, o zavarovalniških zadevah, o tudi davčnem področju, a ne? Ampak bolj zanimivo, kot ste omenili, pa je ta odbor, tako imenovan odbor PANA, to je preiskovalni odbor, ki se ukvarja, če nakratko rečemo s tem, kako denar iz Evrope odteka v davčne oaze. In želimo seveda dobiti neke odgovore na vprašanja, kakšna je tukaj recimo vloga bank, ker tisti, ja veste, ki utajujejo denar, ki perejo denar, tega absolutno ne morejo početi sami. Potrebujejo številne pomočnike, med temi pomočniki so recimo odvetniške pisarne, so upravljavci premoženja, zelo veliko vlogo pa igrajo banke, ker če banke ne bi omogočala prenos denarja iz enega na drug račun, potem se ta igra ne bi išla. No, tako da mi prehajamo tukaj v eno zanimivo fazo, kar veliko zaslišanj je bilo že upravljenih in jaz upam, ne, da bo prišlo na koncu tudi do kakšnih konkretnih odkritij. Ravno ta tako imenovani odbor PANA pa odpira Pandorino skrinjico vseh teh povezav, kako lahko sploh pride do pranja denarja, do utaj, do vseh teh stvari, ki se ne bi smele dogajati sploh na Evropski uniji. Res je, ne? To so nedopustne zadeve, veste? Ampak moramo pa ločiti vseeno. Ne? Eno so zakonito prikrivanje premoženja in denarja in legalno je včasih to, da podjetja imajo račune v davčnih oazah. Ampak ravno to se moramo vprašati, ne? Ali je takšna zakonodaja, ki to dovoljuje, kar je sicer legalno, je pa nemoralno, ne? Ali je takšna zakonodaja prava. In mi smo tisti tukaj v parlamentu evropskem, ki to zakonodajo sprejemamo. In če imamo takšno zakonodajo, ki to dopušča, takšne nepravilnosti, potem je na nas, da jo spremenimo. In to jaz pričakujem od tega odbora. Ne? Drugače pa sem mogoče malo razočarana nad sodelovanjem Slovenije v tem postopku. Namreč, če se spomnite, na začetku je bilo tudi v naših dnevnih časopisih na veliko objavljeno nekaj imen, tudi izpostavljena nekatera imena, ki naj bi delovala v davčnih oazah. In napovedovalo se je seveda nadaljevanje te zgodbe. Ne? Od nadaljevanja te zgodbe zaenkrat ni nič. Jaz sem tudi pozvala vse te preiskovalne novinarje, ki sodelujajo v tem postopku v Sloveniji, naj mi pomagajo z informacijami, saj namreč delujem v tem odboru, ki je zares ustanovljen za to, da te nečednosti odkrije. No, čakam še na kakšne odgovore, kajti zaenkrat se mi ni še nihče ponudil z kakšnimi dodatnimi informacijami. In jaz se bojim, ne, da bo ta zgodba, ki je tudi v Sloveniji zelo aktualna, zelo veliko slovenskih in posameznikov in podjetij skriva denar v davčnih oazah. Ne. Jaz se bojim, da bo ta zgodba v Sloveniji ostala neodkrita ali pa neraziskana, tako kot so ostale neraziskane mnoge druge zgodbe. Ustanovitev in delovanje tega odbora je zagotovo korak ali dva na tej sicer zelo dolgi poti, tako da je še ogromno korakov, ki jih mora Evropska unija narediti. Jaz verjamem in upam, da se bo to zgodilo, da bodo potem tudi neki konkretni rezultati in da bo Slovenija želela sodelovati in če je kdo iz Slovenije konkretno močno vpleten, da bo seveda tudi odgovarjal. Verjamemo, da se bo zgodilo to. Lejte, en konkreten korak, ne, če lahko omenim pri tem. Ne, vse mogočni nismo. Ne, mi ne moremo 100% preprečiti teh davčnih nepravilnosti. Ampak kaj smo sprejeli? Sprejeli smo zakonodajo, ki zahteva od davčnih uprav posameznih držav, da izmenjujejo podatke avtomatično. Če pride do izmenjave teh podatkov, potem se te posamezniki v državah težje skrivajo. A ne? In to je prav gotovo en ne tako mehan, ampak zelo velik korak naprej. Seveda sledijo še naslednji koraki. Ne? Eden izmed teh korakov bo prav gotovo poenotenje davčne osnove. A ne? In potem seveda tako korak po korak naprej. Žal je tako, ne? Da so tukaj koraki sicer
pomembni, ampak dogajajo se kar počasi oziroma veliko časa preteče od tega, da se neka zadeva sproži pa do končne realizacije. Ampak, lejte, tako poteka in prav je, da je to tako, samo ustrajati moramo na tej poti. Dotakniva se še področja socialne in zaposlovanja, tako na ravni Evropske unije, predvsem pa na ravni Slovenije. Kot vemo, je to velik problem za našo sicer čudovito državo, pa vendarle imamo nekaj, kar nekaj težav, 100 tisoč brezposelnih. En problem pa je tudi, ki se dostikrat zgodi v povezavi z izobraževalnim sistemom, da izobražujemo potencijalno nezaposljiv kader. To se mi zdi najbolj škoda. Ne. Zdaj, ali je ta številka 100 tisoč brezposelnih velika ali majhna, ne, je relativna stvar. Ne. Na eni strani je velika, če jo primerjamo s tem, kaj smo imeli pred leti, ko smo imeli recimo 60 tisoč brezposelnih, ne, je to še vedno ogromna številka. Ne. Na drugi strani je pa res, da je brezposelnost v zadnjem letu ali zadnjih dveh letih padla. Ne. Ampak jaz mislim, da je stanje daleč od tistega, ki bi mu lahko rekli dobro. To, kar ste pa omenili, je pa neskladje na trgu dela. To je zares velik problem. Poglejte, mladi ne, grejo z nekim optimizmom, se vpišejo na neko šolo ne, in recimo, da so pridni in študirajo. Ne, imajo željo, motivacijo, željo, motivacijo cilje. Ne, vendar jim nihče ni zelo dobro povedal, veste kaj, ko boste pa vi ne, čez toliko in toliko let doštudirali, pa za vaš poklic na trgu dela ni nobenega povpraševanja. Veste, jaz sem videla te ljudi mlade, ne, prvi mesec so malce žalostni, drugi mesec malo razočarani, tretji mesec še malo in morala pade, ampak če po pol leta pa po enem letu več še vedno ne dobijo službe, postanejo dejansko socialno izključeni. In to je zelo, zelo slabo, ne samo z ekonomskega vidika, ne, ker to pomeni škodo za državo, ne nazadnje, seveda škodo predvsem za posameznika, ker ne zasluži a ne, in nima denarja, da bi s čim preživel. Ampak poleg tega ekonomskega dela je seveda tudi psihološki motiv, veste, moralno je... To vpliva potem na celotno družbo, tudi zelo, mentaliteto, ne zelo nazadnje. Slabo, ne, in mladi potem postanejo zagrenjeni, pesimistični, kritizerski, ne, in po družbenih omrežjih pač izlivajo svoj gnev nad državo, ampak v končni fazi pa ne naredijo dovolj, da bi se tukaj kaj spremenilo, ne. In veste, takšno politiko na področju šolstva in zaposlovanja je mogoče spremeniti. A ne? Zato imamo vlado, da postavlja takšne programe, ki bodo na koncu dajali neke rezultate, neke učinke. In seveda rezultat je tudi to, da mladi se izobražujejo v programih, kjer bodo na koncu imeli poklic, ki je na trgu dela zaželen. Seveda je vprašanje, ne, ali študirati tisto, kar bomo na koncu dobili zaposlitev, ali tisto, kar mislimo v našem srcu, da je dobro. Ne. Treba je najti nek pravi kompromis. Ne. Najboljše študirati kar oboje, ne. Eno za dušo, pa eno za denar. Ampak, poglejte, dejstva so takšna. Ne. Na koncu koncev je treba za svoje življenje zaslužiti. Zato, da si kupimo stanovanje, je treba zaslužiti. Zato, da jemo, da potujemo, je treba zaslužiti. Ne. In temu se pač ni mogoče izogniti. Ne. Tako da, mladi so veliko krat, jaz verjamem, da so dobri, dobro misleči po srcu, a ne? In da niso kar tako od vsega začetka neke zagrenjene osebnosti, ampak sistem jih dobesedno pripelje do tega, da takšni postanejo. In seveda za sistem je pa odgovorna država oziroma tisti, ki državo vodijo. Upam, da bomo v Sloveniji spoznali enkrat to, da moramo narediti še zelo, zelo veliko, ne? Na področju šolstva, tudi na področju sociale, ne? Da ne govorimo o tem, da Slovenija pač ni naredila, pa zdaj rečemo tako Slovenija, ne, se tako na splošno sliši. Ne, vladajoča garnitura je odgovorna za to, da naredi reforme, zdravstveno reformo, pokojninsko reformo, reformo na trgu dela, socialno reformo. Poglejte, imamo super bogato socialno državo. Ne, zdaj, ko sem zunaj, še posebej dobro to vidim, ker to primerjam z drugimi državami. Ampak naša socialna država je krivična socialna država. Nekomu daje zelo veliko,
medtem ko drugim, ki so ravno tako potrebni te pomoči države, ne daje nič ali jim pa še jemlje. Ne? In ljudje počasi, ko to tudi spoznavajo, ne, na svoji koži zgubljajo zaupanje v državo. Ampak to, jaz mislim, da ni pravo gledanje. Ne. Država sama po sebi pravzaprav je prazna, ne, je nek imaginarni prostor. Tisti, na katerega moramo pokazati s prstom vsakič znova, je vlada. Ki vodi to državo in je odgovorna za to, da bo država delovala dobro. Tako kot je vladajoča garnitura odgovorna za vodenje države, pa so državljanke in državljani, volivke in volivci, odgovorni za svojo odločitev na volitvah, kjer se ljudstvo odloča o prihodnosti države in s tem o svoji lastni usodi. Sodelovanje med evropskimi poslanci in povezovanje med državami članicami ima pozitivne učinke, izmenjava mnenj in iskanje skupnih rešitev pa to samo še krepi in izboljšuje. Med Slovenijo in Avstrijo je bilo nedolgo nazaj oziroma še vedno ostaja kar nekaj odprtih točk. Med drugim vprašanje nadzora na slovensko-avstrijski meji, gospodarsko sodelovanje oziroma upoštevanje skupnega trga, kot tudi spremembe v ustavi na avstrijskem Koroškem. Let me say very frankly, there was a real big misunderstanding within the Carinthian government. And I must confess, I was not amused at all. It was irresponsible to make such a topic without any reason. One must know that the Carinthian government intended to change their regional constitution and include German to be the language of the region. One must know that even if that had happened, it would not have any consequence. And finally, it had not, because there was a clear clarification and there is no consequence on it. Because you must know that the Slovene minority, as well as the Slovene language, is totally protected in Article 8 of the Austrian Constitution. And no regional constitution can overrule the national constitution. Basta, that's it. And we all are convinced, of course, that protecting our minorities and as a result of that, our multilinguality of the many languages in Europe is a core value of Europe and we have to protect and foster. So there is not any consequence anymore on that and I hope it's over and should not happen again. The constitution as it was decided in the local parliament did not contain any disharmony anymore. It's over. So thank you, Mr. Becker, well, saying so, because you're very persuasive. And there was a big misunderstanding mm-hmm. in Slovenia. Mm-hmm. I was also mm-hmm. worried about that. Mm-hmm. And, well, people ask me questions, what's mm-hmm. happening right now. And I really hope that you're right, yeah. and that this was only misunderstanding, and that at the end of the day, everything will be fine for both sides. So. I'm sure that you understand us Slovenians yes. that we would like to protect our language, our people, our minorities, and that we fight for that and for our rights. And as long as you say that everything is okay, well, let's say that we believe you. And thank you for this answer, because I think this is a clarification of the situation as well. I hope so. Yeah. Dilema v slovenskem jeziku na avstrijskem Koroškem je tako razrešena oziroma pojasnjena. Kakšno pa je stanje glede domnevnih kršitev enotnega trga strani Avstrije? Mnogi so namreč mnenja, da Avstrija krši načelo prostega gibanja delavcev. We must know that following the EU enforcement directive of the year 2014, which had a 2 years implementation period for all member states means that from January of this year on the Austrian law on prevention
of payment and social dumping was passing the law, the juridical instances. And following that, one must know that in fact there were only very, very few changes. The main job was to pull together some regulations which were spread over several acts for many years. The aim of this law was to prevent social dumping and to secure the same wage condition for all employees who are working in Austria. And in course of this concentration of regulations, some administrative reliefs were realized. For instance, the registration deadline 7 days ahead of the cargo transfer delivery. It's not valid anymore. The new act leads to stricter liability provisions. So it's only a question of more secure law execution and more precise wording to improve the cross-border cooperation in order to tackle social dumping. So it's primarily directed towards wages and salaries. The financial authorities, on the other side, will check foreign companies who are operating cross-border. But nevertheless, the principle advice before punishment is the priority there. So there will be not punishment, but consultation and advice to the foreign companies. This is the number one principle above, and it is of course nothing about criminalization or something. It's you cannot find it there, and it's also following the principle to produce as much bureaucracy as necessary, but as unbureaucratic as possible. So we find it a very modern way how to implement. At the same time to bind together many regulations. There will be no discrimination of foreign companies in the cross-border operation, of course also not between Slovenia and Austria and vice versa. Single market means one of the biggest achievements on the level of European Union. That means that there is a free movement of people, of goods, of services, of capital. That also means that we all have opportunities. We have bigger market. We have no barriers. We have no obstacles. We can live wherever we want. We can work wherever we want. But as you know, few things in this world work properly. This means also for the European single market. And there are more and more barriers, and these barriers are for now most visible on the field of transportation. Well, there are many obstacles which are put on the way, and well, this is certainly not good for the free movement. And I would say that this is violation of the free market. And one of these cases we have is nowadays also concerning Austria, which introduced a new law, or as Mr. Becker said, a set of new laws. But what is a problem for me is that these laws only apply to the foreign companies. These laws do not apply to Austrian companies. And when you have this double treatment, means that you have a discrimination for one companies comparing with other companies. And this is strictly forbidden within the European single market. So we hope, all of us, that we will solve this problem with your country, with Austria, because Slovenia is not the only country which have
which has a problem. There are also, for example, Slovakia, Czech Republic, Poland, and myself with other colleagues, we also put a question to the commissioner. So I hope that we will get the proper answer, but more of that, I hope that we will solve this problem properly. Hitro, učinkovito in uspešno reševanje problemov oziroma soočanje z izzivi je nekaj, kar ima poglavitno vlogo tako na mednarodnem kot tudi nacionalnem parketu. Zato je dosleden pristop in resnična zavezanost k rešitvam najboljša kombinacija za razvoj, napredek in premagovanje izzivov. Čeprav se delo v Evropskem parlamentu mnogokrat zdi abstraktno in daleč stran od vsakdana, pa temu ni tako. Delo poslank in poslancev v hramu evropske demokracije je še kako zanimivo, dinamično in seveda pomembno za sleherno evropejko in slehernega evropejca. Zato, da delo poteka nemoteno, pa poleg poslank in poslancev skrbi še cela kupica uslužbencev, od strokovnih sodelavcev do osebnih asistentov. Sedaj se nahajamo v pisarni evropske poslanke gospe Romane Tomc. Kot vidimo, je delovno-kreativni prostor, kjer verjetno preživite kar ogromno časa. Ja, res je. Tukaj v naši mali pisarnici se dobimo z asistenti, ki potujejo z nami in nam pomagajo pri delu, da obdelamo kakšne papirje, se pripravimo na glasovanje, na strokovno delo v odborih. Treba je kar nekaj papirjev pregledati, a ne? In tukaj potem usklajujemo svoja stališča. Potem pa seveda letimo naprej v druge prostore. Delo evropske poslanke, kot smo lahko tudi že videli, je dinamično. Delate tukaj v Štrasburu, delate v Bruslju in seveda tudi lokalno doma. Pa mogoče najprej, kako se razlikuje delo v Bruslju in Štrasburu? So kakšne take zelo očitne razlike? Ja, prva očitna razlika je seveda ta, da tukaj v Štrasburu potekajo plenarna zasedanja. Ne? Na plenarnih zasedanjih potem pridajo na dnevni red, tista poročila, tisti dokumenti, ki smo jih prej v Bruslju ne, že obdelali na odborih ali pa recimo na pogajanjih še prej. V Bruslju se odvija, če bi tako lahko rekla, bolj tisti pripravljalni delovni del našega procesa, potem pa pridemo tu v Štrasburg in pravzaprav odločamo o tistem, kar smo se prej pogovarjali v Bruslju. Tako da ta razlika je bistvena. Moram reči, da osebno, pa tudi velika večina mojih kolegov ni navdušena na tem, da mora vsak mesec prihajati v Štrasburg. Kot veste, 12-krat na leto moramo priti sem, ker je tako zapisano v Lizbonski pogodbi in od tega ni mogoče odstopati. Ampak te selitve so seveda zelo zapletene, pa ne samo logistično zapletene, ker se selimo mi poslanci, poleg tega naši asistenti, seveda tudi vse tehnično osebje. Ne. Te selitve tudi ogromno stanejo. Ne. Tako da jaz sem podpisala že večkrat to peticijo za tako imenovani en sedež, kjer naj bi se odločili, kje bi zdaj bili, ali v Bruslju, ali v Štrasburu, morda v Luksemburgu, kjerkoli druge, samo izpustimo to logistične zaplete, ne? In mislim, da je prav, da ne delamo niti dodatnih stroškov evropskemu proračunu s temi selitvami. Slovenke in Slovence zagotovo zanima tudi to, kaj vse evropski poslanci počnete doma v Sloveniji. Kakšne dogodke prirejate, imate tudi številne okrogle mize, obiske, cel kup dejavnosti je, katere so vam tudi vam osebno najbolj pri srcu, katerih se najbolj z veseljem udeležujete, jih prirejate? Ja, tako je, ne, 4 dni na teden smo v Bruslju ali v Štrasburu, potem pa 5. dan je pa namenjen ravno temu, to so ponavadi petki, da se poslanec vrne svoje lokalno okolje, v svojo državo in da tudi tam
pač ima določene aktivnosti. Najbolje, če so to aktivnosti povezane z delom v parlamentu, ampak seveda, ker vsi prihajamo iz določenih strank, imamo doma tudi tako imenovane strankarske obveznosti. Veliko je raznih obiskov na terenu, recimo na izvršilnih odborih, okroglih miz, kot ste rekli, ravno pred enim tednom sem organizirala eno v povezavi z kvotnimi sistemi. Bliža se že naslednja o svobodi govora na družbenih omrežjih. Sicer pa jaz vedno rada govorim in organiziram takšne prireditve, kjer lahko govorim o temah, ki jih zelo dobro poznam. To pa so zaposlovanje in sociala, kot smo prej rekli, ker izhajam iz teh odborov. Zelo rada pa imam tudi teme povezane z davki. Mislim, da so to zanimive stvari in tudi vidim, da je odziv pri ljudeh kar dober. Sicer pa je veliko tudi kakšnih takšnih dobrodelnih prireditev, raznih obiskov, tudi sestankov, recimo ravno ta vikend bo zaznamovan recimo z obiskom kongresa ženskega odbora Slovenske demokratske stranke. Potem imam tudi obveznosti na našem predstavništvu Evropskega parlamenta v Ljubljani, kjer se bom udeležila enega dogodka. Tudi na neke oddaje grem televizijske. In seveda polno teh stvari se nabere, tako da so naši vikendi kar dobro zasedeni. Ne. Praktično, če tako pomislim malo nazaj, ne, veliko krat ostane samo nedelja. Ne. Tudi sobote so zelo zasedene. Delovno obaran vsak teden, bi lahko rekli. In da vse to zmorete, poleg vašega osebnega angažmaja, prizadevnosti, vztrajnosti, želje, potrebna tudi ekipa. Seveda. In jaz imam najboljšo ekipo. Zelo moram pohvaliti vse svoje sodelavke. Ena je danes tukaj z nami, Andreja, medtem ko sta dve sodelavki v Bruslju ostali, tako je tudi po navadi, a ne, pa tudi enega sodelavca imamo. Moram se pohvaliti tudi s tem, da imamo ekipo mladih mamic, a ne, to nam je še posebno veselje. Ne. Sicer so tudi s tem nekateri logistični zapleti, se veste, kako je to majhni otroci, a ne, pa včasih zbolijo, ampak ravno to je čar našega dela. Mi nismo neko tipično organizacijsko strukturirani, tako kot v kakšnem podjetju. Ne. Jaz nisem tipičen šef in oni niso moji tipični podrejeni sodelavci, ampak smo dejansko nek tak zelo povezan tim, zelo sodelujemo med sabo in narava našega dela to zahteva. Brez takšnega odnosa si jaz ne bi predstavljala uspešnega dela. Ključ torej v komunikaciji, sodelovanju, nenehnemu izpopolnjevanju, verjetno se vsi učite eno z drugega. Razumevanju, ne? Razumevanju, da včasih pride poslanka tudi malo manj dobre volje v službo, ne? Pa ji dajo kakšnih 5 minut potem miru. In seveda tudi jaz razumem, kadar morajo sodelavke opraviti kakšne svoje zasebne zadeve. Mi nimamo delovnega časa. Ne? Naš delovni čas je 24 ur na dan. Če je treba kakšno sporočilo poslati ob 12. do poldne ali pa ob polnoči, a ne, je to za nas praktično vseeno. Zato pa si lahko pač moje sodelavke privoščijo tudi, da pa ob 4. popoldne gredo urediti kakšne zasebne zadeve. Ampak takšno je naše delo. Ne. Tisti, ki pridejo na novo, to so predvsem stažisti, ne, so ponavadi zelo začudeni nad tem, da se v parlamentu tako trdo in pravzaprav toliko dela. Ne. Včasih je občutek, ne, ali pa pridejo z nekim neko predpostavko, ne, da bodo tukaj malce posedali po sestankih, ne, da se kaj veliko ne dogaja, ampak potem spoznajo, da je ravno nasprotno. Delo torej je zanimivo, tudi zahtevno in ne nazadnje tudi prav tako, saj ne nazadnje služite interesom celotne Evropske unije, Slovenije in to delo mora biti zahtevno. Je zahtevno delo, ne. Predvsem je pa
izjemno, izjemno obsežno. Ne. Nemogoče je pokrivati vse tematike. Ne. Mi smo slovenski poslanci nekako tako razdeljeni po odborih, da pokrivamo kar nekaj odborov, ne. Samo 8 nas je, ne. Samo 3 iz Slovenske demokratske stranke, plus še 2 ostala iz EPP-ja. Ampak potem si moramo tudi izmenjevati informacije. Ne. Ker vse te gore papirjev, ki bi jih morali preštudirati, ne, je enostavno tudi fizično nemogoče, ne, obvladovati. Tako da sodelovanje je nujno, vsak se spozna na svoje področje, tistega bolj podrobno pregleduje, ne, in potem seveda deli informacije s kolegi. Skupaj torej ste lahko močnejši, boljši in seveda skupno dobro potem tudi delujete. Tako kot povsod, tako kot povsod. Sedaj pa si poglejmo še, kaj je povedala asistentka gospe Romane Tomc, gospa oziroma gospodična Andreja Pintar. Za uspeh je pomembno timsko delo kot tudi ekipa, ki sodeluje, ki sooblikuje nek skupen cilj, skupno vizijo. Lepo pozdravljam gospodično Andrejo Pintar, lepo pozdravljena. Vaše delo kot asistentka v Evropskem parlamentu v Bruslju in pa Štrasburu je prav tako izjemno pomembno. Verjetno imate veliko za pripraviti, pomagati, raziskati. Kakšna je vaša izkušnja, vaš vtis? Ja, zagotovo delo je precej aktivno. Od jutra pa predvsem v teh štrasburskih tednih tudi do poznega večera. Zajema pa praktično vse od A do Ž, od dela same pomoči gospe poslanki do priprave dokumentov, pregledovanja resolucij, potem so tukaj tudi dogovarjanje s skupinami, pa sprejemanje stažistov, uvajanje stažistov, delo z mediji in tako dalje. Tako da res od A do Ž delo ni dolgočasno. In moram reči, da po prvih izkušnjah sem bila precej presenečena, ker pričakovala sem ogromno več pisarniškega dela in samega statičnega, tako je pa res od A do Ž, od jutra do večera, po vseh možnih lokacijah. Zagotovo se pri tem delu veliko naučite, tako od same poslanke, kot tudi od vaših sodelavk, sodelavcev, tudi drugih poslancev in strokovnih sodelavcev. Zagotovo. Prva stvar, katera se mi zdi, da meni osebno najbolj pomagala, je definitivno to, da za vsako stvar potrebno stopiti en korak nazaj, v miru premisliti in se potem zadeve lotiti tako, kot je potrebno. Gospa poslanka Romana Tomc je povedala, da je ekipa izjemno pomembna in da je na njo tudi ponosna. Zato je prav, da tudi vi pokomentirate delo v ekipi in seveda vašo šefico, po domače povedano, gospo Romano Tomc. Ja, v tem se popolnoma strinjam z gospo Romano. Naša ekipa je sicer precej sveža, ampak mislim, da smo se od samega začetka super ujeli. Tudi gospa Romana je kot šefica zelo prijazna, nobenih problemov, prizanesljiva tudi do začetnikov. Pomaga, ne zahteva preveč, definitivno ne. Kar se tiče sodelavk in pa tudi sodelavca, so pa odnosi res super, kolegialni, prijateljski, tako kot je treba. Če bi morali izbrati nekaj besed, pa reciva 3 besede, s katerimi bi opisali gospo Romano Tomc. Ali pa besede, ki bi jo najbolj opisale. Zagotovo prva stvar, ki bi rekla, je to, da je zelo pametna, razgledana, prijazna kot šefica res in pa zelo odločna, kar močno ocenim. Andreja, zahvaljujem se vam za vaš čas, ta prijeten komentar, klepet in uspešno delo še naprej. Hvala enako. Delo poslank in poslancev ter njihove ekipe vsebuje različne naloge, ki se najverjetneje bistveno razlikujejo od tistih, ki ste jih pričakovali. Delo evropskih poslancev ni zgolj dvigovanje rok in pritiskanje na gumb za glasovanje, ugledne večerje, poslovni obiski in dolgi pogovori. Delo poslank in poslancev v Evropskem hramu demokracije je postavljeno na temeljih, da po svojih najboljših močeh delujejo in pomagajo svoji državi, državi, iz katere prihajajo. Gospa Tomc, poleg dela v Bruslju in Štrasburu je seveda tudi veliko potovanj, tako iz domačega mesta, domače države, pa potem v tujino, v parlament, razne tudi poslovne obiske, skupine, naporno je verjetno.
Ja, ta logistika je kar zahtevna zadeva, ampak pravzaprav ne moremo vsemu reči potovanja, namreč to, ko prihajamo iz domače države v Brusel ali v Strasbourg, to je pot v službo. Ne, s tem, da je ta pot v službo malce specifična, potujemo seveda z letali, z avtobusi, z vlaki, z avtomobili in pot v Brusel recimo traja tja od 5-6 ure zjutraj, ko gremo doma, pa približno ob 10 potem pridem v pisarno kar direktno in potem začnemo seveda z delom. Mnogi mi zavidajo ta potovanja, ne, ampak mogoče se je prvič, drugič, tretjič res zabavno peljati, ampak potem, ko to delaš 2, 3, 4 leta, ne, pa postane vse prej kot zabavno. Tako da med sabo včasih, ko se srečamo poslanci s kovčki na letališču, rečemo, da živimo iz kovčka v kovček. Ampak poglejte, to je del službe, nekako smo se na to navadili in ni se zaprtoževati. Sicer pa teh potovanj, ne, dejansko potovanj, ko pa potujemo v izven Evropske unije na kakšne sestanke v druge države, pa ni tako zelo veliko. Kar pa jih je, je pa tudi drugače, kot si ljudje predstavljajo. Ne. To so potovanja, ki so zelo, zelo časovno omejena, par dni trajajo, vključno s potjo in vedno je program od jutra do večera. Tako da kaj veliko kakšnih turističnih ogledov tega absolutno ni. Ne. Recimo lahko si pa vzameš, ne, potem dodatno, seveda na svoje stroške, ne, še kakšen dan dlje, da si morda ogledaš kakšno mesto, če potuješ že zelo daleč, ne, potem je to vredno. Ne. Ampak tako je pa, da ponavadi smo pa kar precej utrujeni, no, in se nikomu več potem ne da ostaja, če malo dlje. Zagotovo gre za logistično velik, zahteven zalogaj, pa vendarle gre za nek paket, ki ga je treba sprejeti z vsemi dobrimi, pa tudi tistimi malo manj dobrimi stvarmi ali pa zahtevnimi. Ena izmed teh, ki je zanimiva, so tudi razne ta poslovna delovna kosila, večerja z raznimi delegacijami. Nam zaupate izkušnjo ali dve? Ja, teh možnosti je ogromno, ne, seveda, ampak izkoristimo jih pa zelo malo. Zakaj? Zaradi tega, ker tudi to ni tako lepo, kot se sliši. A ne? To niso neke zelo sproščene večerje, na katerih bi se dobro najedli in malo odpočili, ampak so to predvsem poslovni pogovori, kjer cel večer pravzaprav razmišljaš, govoriš seveda v tujem jeziku, se dogovarjaš. To so ponavadi so to nekaka predpriprava na ta uradni sestanek, ampak tam se izmenjajo mnenja, stališča, in marsikaj se že tudi tam dogovori. Tako to je res bolj poslovnega značaja. V naslednji fazi, ko govoriva o logistiki, potovanjih, je vprašanje vedno varnosti. Varnosti, ki je bila v zadnjih mesecih, letih tudi Evropske unije zamajana, tako v Bruslu, denimo, kjer se je žal zgodil teroristični napad. In verjetno je to tudi prisotno še danes v obeh parlamentih, tako v Bruslu kot v Strasbourgu, in pa seveda tudi v podzavesti vseh, ki potujete, ki delate v teh evropskih institucijah. Res je, jaz sem bila takrat v Bruslju, sem šla ravno v službo, ko je eksplodirala bomba v podzemni, tako da je bilo resnično zastrašujoče. Ne? Tudi potem, tisti dnevi takoj potem so bili kar zelo specifični, vendar se veste, življenje se potem nekako ustali, gre nazaj v te tirnice in človek ne more več misliti vsak dan na to, da živi v nevarnem okolju. Je pa to nekje v podzavesti. Ne? Sicer pa vsi upamo, da se ne bo zgodilo nič, kar se tiče varnosti v parlamentu, je bila potem po teh napadih malce okrepljena, tako da danes je bistveno drugače, 100% varnosti pa nikoli ne bo mogoče zagotoviti. Boljša pa zagotovo preventiva kot pa kurativa, ker se tudi držijo predvsem v Bruslu, kjer vidimo vojake, ne samo policiste in varnostnike, tako v parlamentu, ob parlamentu in tudi ne nazadnje po ulicah mesta. Res je, ti vojaki vzbujajo kar določeno nelagodje, ne?
kadar se jih pojavi večje število, vemo, da se nekaj dogaja, da je prišlo do kakšnih informacij, ampak tudi z njimi smo se naučili živeti in kot rečeno, nemogoče je se zbujati vsak dan v strahu, da se bo nekaj zgodilo, enostavno je treba to odmisliti, se posvetiti drugim zadevam in živeti naprej. No, ne potujete pa samo poslanke in poslanci, ampak tudi številne skupine, ki vas obiščejo v sklopu raznih projektov, obiskov. Parlament to spodbuja. Namreč želimo si, da bi čim več ljudi prišlo v, ali v Bruselj ali v Strasbourg, si ogledali to okolje, v katerem delajo, ne ga samo videli preko televizijskih zaslonov. In potem tisti, ki pridajo, dobijo povsem drugačen občutek. Ne. Se pogovarjam z mnogimi potem doma, ki so bili že na obisku pri nas in rečejo, joj, tam smo pa mi že bili. In to je čist nek drug občutek. Ne. Poleg tega začutijo malce tega realnega življenja, kaj zares se dogaja, tako kot ga je vaša ekipa zdaj začutila. Ne? In to življenje, naše realno, je zelo drugačno od tistega, kar vidimo po televiziji. Doživeli smo zanimiv dan, poln novih, še nepoznanih stvari, tako iz delovanja Evropskega parlamenta, predvsem pa, kako naši poslanci in poslanke delujejo, se udostvujejo, kaj pravzaprav pomeni biti evropski poslanec. Z nami je bila gospa Romana Tomc, poslanka v Evropskem parlamentu, predstavnica oziroma članica največje politične družine na evropski ravni, Evropske ljudske stranke. Še enkrat iskrena hvala v imenu Nove 24 TV, da ste z nami delili vse te izkušnje, tako to strokovno poslovno plat, kot tudi vašo osebno zgodbo v tej veliki evropski poti. Najlepša hvala tudi vam, da ste prišli, da ste si vzeli čas, da ste pogledali, kako pravzaprav naše življenje poteka tudi malce iz druge plati. Dnevno namreč ljudje lahko vidijo bore malo od našega življenja, predvsem tiste dolgočasne strani. Mnogo se ne vidi, ampak tu v Evropskem parlamentu se zares veliko dogaja. Pa ne samo, da se zares veliko dogaja, o zares pomembnih stvareh tudi odločamo. In jaz upam, trudim se vsak dan, da odločam tako, kot bi bilo najbolje, kot mislim, da je najbolje za Slovenijo, kot mislim, da je najbolje za Evropo. Ker ne glede na to, kako kritična sva bila do Evrope in zasluži si Evropska unija, da smo tudi kritični do nje. Sploh, kadar so kritike konstruktivne. Tako je, ne? Vedno je prostor za izboljšave, ampak ne glede na vse te kritike, lahko smo veseli, da imamo Evropsko unijo. In zelo težki časi bi bili za nas, če Evropske unije enkrat ne bi bilo več. Tako da vsi skupaj upamo, da bo ta zastava, ki je tukaj zadaj za nama, ki ponadzarja pač države Evropske unije, plapolala še zelo dolgo. Ne glede na to, kakšna naša Evropska unija v prihodnosti bo, prav gotovo bo drugačna, ampak glavno je, da jo imamo. Mir, svoboda, enakopravnost, gospodarski razvoj in vse splošni napredek. Ob 60. obletnici podpisa Rimske pogodbe, ki velja za začetek sodobne Evropske unije, je veliko govora tudi oziroma predvsem o prihodnosti te velike evropske skupnosti, družbe, družine. Vrednote, ki so bile postavljene pred leti, pred desetletji, so danes na preizkušnji. Evropa pa na točki, ko se bodo spremembe zgodile. Kakšne bodo te spremembe in ali bodo dejansko na bolje, pa bo pokazal čas.